En lep pozdrav, danes bomo premišljevali o apostolskih delih, peto poglavje. Govori o tem, kako so farizeji bili oziroma saduceji bili polni zavisti in so iz zavisti vrgli učence v ječo oziroma so jih preganjali. No, kaj več o tej zavisti in o čem se pač vsak od nas v življenju povezuje, pa po molitvi desetke rožnega venca, ko bomo prosili za Klaro, za njeno okrevanje nadaljne, pa seveda za vse bolne, še posebej za vse tiste, ki jih tudi sami osebno poznamo. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdani kruh. In odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upelji nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad Tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj nam naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. O Jezus, odpusti nam naše grehe, obvaraj nas peklenskega ognja in privedi v nebesa vse duše, posebno še tiste, ki so najbolj potrebne Tvojega usmiljenja. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Pa najprej prisluhnimo odlomku iz apostolskih del peto poglavje. Tiste dni je ostal veliki duhovnik in vsi, ki so bili z njim, bila je to ločina saducejev in so bili polni zavisti. Prijeli so apostole ter jih vrgli v mestno ječo. Gospodov angel pa je po noči odprl vrata ječe, jih peljal ven in rekel: pojdite, stopite v tempelj in govorite ljudstvu vse besede tega življenja. Ko so to slišali, so ob jutranjem svitu stopili v tempelj in učili. Medtem je prišel veliki duhovnik in njegovi privrženci in so sklicali veliki zbor in vse starešine Izraelovih sinov, ter jih poslali, ter poslali v ječo, da bi jih privedli. Služabniki so prišli, pa jih v ječi niso našli. Vrnili so se in sporočili: ječo smo našli z vso varnostjo zaprto in stražnike stoječe pri vratih,
Ko smo pa odprli, nismo v njej našli nikogar. Ko so te besede slišali poveljnik tempeljske straže in veliki duhovniki, so bili zaradi njih v veliki zadregi. Kaj bi to utegnilo biti? Takoj je prišel nekdo in jim sporočil. Glejte, možje, ki ste jih bili vrli v ječo, so v templju in učijo ljudstvo. Teda je odšel poveljnik služabniki in jih pripeljal. A ne na silo. Bali so se namreč ljudstva, da bi jih nekam nalo. To je Božja beseda. Bogu hvala. Zanimivo se odvija tale odlomek. Namreč, gremo najprej kar po vrsti. Če tukaj zadaj za mano dobro vidite, vidite, da sta dve vtičnici, pa še ena vtičnica za internet, kot se temu reče, po domače in preprosto. Namreč, če želim, da mi ena stvar dela, sploh taka, ki je na elektriko, kot se temu reče, ali pa ki teče na internet, jo moram priklopiti v eno pač vtičnico po svojem izboru. Seveda pa tudi v življenju ravnamo podobno. Tudi mi se na nek način povezujemo na določene vtičnice, za razliko od tega, da v našem realnem življenju se pa lahko priklopimo na nekaj slabega ali pa se lahko priklopimo na nekaj dobrega. Namreč, Saduceji in veliki duhovnik pravi, so se povezali v skupni želji, da naredijo nekaj slabega. Se pravi, bili so zavistni, če rečem po domače, fovš Jezusovim učencem, ker so ljudje začeli hoditi za njimi, ker so dejansko učili, kar so tudi delali, in so jih pač prijeli in vrgli v ječo. Torej vidimo v življenju, realnem življenju, se lahko združujemo z ljudmi, z namenom, da naredimo skupaj povezani nekaj slabega. Seveda pa lahko se povezujemo tudi v življenju z skupinami ljudi, ki si pa vendarle želijo tudi nekaj dobrega. Torej, ničesar ne naredimo v življenju z željo, z izrečno željo, da bi nekomu storili nekaj slabega. Tukaj je bila konkretno vmes fovšarija, če bi rekel po domače. In včasih si človek res reče, pa saj smo vsi kdaj komu fovš. Ja, to drži. Ampak po drugi strani pa se mi zdi, da je najboljši protistrup proti fovšariji oziroma proti zavisti, če rečem temu slovnično, to, da se vprašamo in pomislimo, kaj pa mi imamo. Seveda ima vedno nekdo nek ali pa zna nekaj bolje in nekaj več kot mi, ampak če res pošteno pogledamo na svoje življenje, na svoje talente, si moramo priznati, da smo tudi mi več kot obdarjeni. Torej, ničesar iz zavisti. Potem gremo naprej. Evangelist Luka, ki je zapisal apostolska dela, omeni še en zanimiv stavek, pravi, ko je Gospodov angel rešil apostole oziroma učence iz ječe, jim je rekel, pojdite, stopite v tempelj in govorite ljudstvu vse besede tega življenja. Če rečem zelo po domače in zelo preprosto, je angel želel tem ljudem povedati, če boste živeli, tako kot vas Jezus uči, boste zagotovo prišli v večno življenje, pa tudi v tem svetu, v katerem sedaj živimo, boste imeli več življenja. Zato smo seveda spodbujeni, da evangelij najprej mi živimo, potem pa o njem z navdušenjem govorimo tudi drugim. In včasih bi kdo rekel, ja, kaj naj pa živim v tem evangeliju, pa se to ni tako malo zapisano, pa se lahko človek zgubi, kaj je bistveno. Če ne vemo, česa bi se lotili oziroma kako bi začeli živeti evangelij, naj nam bo v spodbudo Jezusov stavek, kar želite, da bi drugi storili vam, najprej storite vi njim. Če želiš, da so ljudje prijazni, bodi najprej ti prijazen z njimi in tako naprej.
Seveda pa, kot sem rekel, je tudi dobro, da o tem z besedo in zgledom spregovorimo tudi drugim ljudem, predvsem z navdušenjem. Ne, nekaj moram, ampak z veseljem tole delamo in živimo. Potem nadaljuje evangelist Luka še z eno zanimivo zadevo, ob kateri sem se kar malo nasmehnil, pravi, ko so pač videli, da učencev Jezusovih ni v ječi in so zvedeli, da so pač v templju, je glavni poveljnik tempeljske straže šel skupaj z vojaki in je šel po učence, da bi jih pripeljal. Ampak doda, ni jih upal pripeljati s silo, ker so se bali ljudstva, da bi jih kamnalo. Se pravi, zelo po domače rečeno, začutili so, da je bilo javno mnenje obrnjeno v korist Jezusovim učencem, zato so z njimi ravnali bolj lepo. S tem pa je seveda tudi za nas vzpodbuda, da tudi mi nekako gradimo javno mnenje, da je naravnano za pozitivne in dobre stvari, ne pa za predvsem za slabe. Sam se enkrat spomnim, ko sem z enim fantom debatiral, pa rekel, ja, ti pa to ne razmišljaš prav. Ne? Čeprav tudi to ni razmišljal ravno prav, po mojem, ampak dobro, sva debatirala in jaz sem mu rekel, ja, saj je demokracija, saj lahko vsak pove, kaj razmišlja. No, takole je s temi vtičnicami, te dve, če rečem, na nek način ponazarjata bolj zemeljske stvari in zemeljske ljudi, tale z internetom pa na nek način ponazarja tudi to nebeško povezavo. Zato se mi zdi luštno in dobro, da v življenju ne pozabimo, da je nad nami še nekdo, ki je večji od nas, ki nas presega, ki nas ima rad, mi temu rečemo Bog. In kadar se nam v življenju, takole bom rekel, tudi kaj zapleta, kamor ne vemo, kako bi se obrnili, kadar ne vemo, kaj je pravzaprav bolj prav ali bolj dobro, pa se dejansko lahko tej višji sili, temu Bogu, priporočimo in mu rečemo, glej, iskreno si želim narediti nekaj dobrega, pomagaj mi, da izberem pravo stvar. To je to. Predvsem pa še enkrat, ničesar v življenju ne naredimo iz zavisti, ampak z željo, da bi v sebi in okrog sebe gradili dobre in plemenite stvari in predvsem tudi eno tako dobro in prijazno atmosfero. Naj nam pri tem pomaga tudi Božji blagoslov. Gospod z vami in s tvojim duhom. Blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Ostanimo v miru. Bogu hvala. V Božji pomladi imamo se radi, ker v duši prebiva Bog. Vedno veseli mi bomo mu peli, sredi težav in nadlog. Saj ti pomagaš nam nositi križ, saj ti trpljenje nam raj spremeniš. Saj ti pomagaš nam nositi križ, saj ti trpljenje nam v raj spremeniš. Mati njegova vrne nam znova radost boliče srci, varno se vodi, hudi, mati nas vodi, duša v veselju žari. Saj ti pomagaš nam nositi križ, saj ti trpljenje nam v raj spremeniš. Saj ti pomagaš nam nositi križ, saj ti trpljenje nam v raj spremeniš.